Čeprav je od septembrskega svetovnega prvenstva minilo že nekaj časa, pa so spomini še kako živi. Kljub temu, da je pač že tok časa minilo in še zmeraj, ko se spomnim za nazaj, še zmeraj nor občutek, pač, ko veš, da si zmagal, da si najboljši na svetu. Je pa to odraz večmesečnega dela. Se pravi, treba izbrati glasbo, treba izbrati ljudi, treba je dobiti idejo, kako boš dal skup, kako boš v smislu točko, da seveda, da boš naredil efektivno točko, ker konkurenca na svetovnem prvenstvu je zelo težka. Na tokratni božični produkciji plesnega studia Novo mesto so se spet predstavili vsi mladi in mladi po srcu, ki navdušujejo v različnih plesnih kategorijah. Koliko sem že pred leti povedal, da imamo dober načrt, zgleda, da delamo dober. Otroci so zadovoljni, se vračajo že vrsto let k nam nazaj. Je pa tako, da zdaj že drugo leto je tudi božična produkcija dobrodelna. Zbirali so prostovoljne prispevke za Kristino Redling in njenih pet otrok, ki jim je plas v jesenski ujmi povsem uničil hišo.